Dobar večer. Hvala, če se odločite, da ostanete in še malo skupaj z mojimi sogovorniki podoživite te vtise, ki smo jim bili v teh 109 minutah vsi skupaj priča v filmu, ki je seveda dobil tudi nagrado v Berlinu. Nicolas Philibert se je skozi oči kamere približal svetu, ki ga bomo skušali v nadaljevanju malo bolje razumeti. Pa kar povabim na odr sogovornike, profesorico doktorico Vesno Švab, psihiatrinjo, profesorico na medicinski fakulteti z Centra za duševno zdravje odraslih Logatec, Šenta, Antistigme, pa še kaj, o čemer se bova pogovarjali. Kar izvolite, dober večer. Luka Agraš, socialni delavec, psihodinamski psihoterapeut ter sodelavec društva Projekt Človek je z nami. Dobar večer. Lahko jim zaploskate, da se malce razmigamo. In pa seveda še posebej topo aplavz in pa dobrodošlica tudi Sari, uporabnici društva Projekt Človek, kamor se je obrnila svojo izkušnjo zasvojenosti. Dobar večer vsem. In hvala lepa, da ste z nami, da bomo še malo pluli po tej ladji, ki se reče Adamon, ki pluje oziroma je zasidrana na desnem bregu reke Sene, tik ob mostu Charles de Gaulle in deluje torej od leta 2010 ter odpira številna vprašanja v povezavi z zdravljenjem, z vključevanjem, stigmom, z izražanjem in tako naprej. Profesorica Švab, kaj v filmu, ki smo ga pravkar videli, je na vas naredilo največji vtis, ko ste ga zdaj ponovno videli? Najprej to Adamant pomeni pravzaprav trmas, ne? Pomeni, da imamo tukaj v naši družbi med nami vsak peti verjetno ali pa vsaj nekaj procentov nas ima ali pa njih, no, ima neke posebne miselne procese, neke posebne poglede na življenje in na resničnost, ki so pravzaprav, kot ta film pokaže, na začetku in na končnih prizorih po svoji naravi revolucionarni, uporniški. Ne? Gre za upor proti kaj nečem, profanosti, navadnosti in pa sprav gre za način razmišljanja, ki je bil že v antiki, ne? Če govorimo o stigmi, označen kot nekaj posebnega, kot nekaj, od česar bi se morala družba učiti, ki bi ga bilo potrebno posebej pozorno nasloviti. Tako da zdaj gre pravzaprav za neko demonstracijo moči, uporništva, pokončnosti skupine, ki je na robu družbe in ki jo pogosto skušamo spregledati, s katero se ne želi nihče resnično zares ukvarjati, ki se vedno znova, razen takrat, kadar gre za institucionalno skrbo, odriva od rob skupine, o kateri okrevanju ali pa rehabilitaciji se govori zelo malo. Mislim, da je ta film odličen prikaz tega, kaj pravzaprav lahko ta skupina prinese vsem drugim, tako imenovanim drugim ljudem. Se bomo še pogovarjali o tem, kako nas v bistvu naslavlja in kaj lahko naredimo vsi skupaj bolje. Adamon pomeni tudi nekakšno vrsto diamanta, ne, v enem poimenovanju, kar pomeni, da so med nami diamanti, ki se morda ne svetijo na prvi pogled, pa v sebi skrivajo veliko svetlobe, od katere se lahko vsi skupaj učimo. Samo še kratko vprašanje, profesorica Švab, je pri nas kakšna taka ladja, ki se reče? V Sloveniji je nekaj dnevnih centrov nevladnih organizacij, ki delujejo odlično in zelo podobno. Kot tukaj pred kratkim smo proslavljali 30-letnico Šenta na taboru, kjer se je dogajalo nekaj zelo podobnega, nekaj, kar pravzaprav ne moreš zelo jasno ubesedati, ne? Ampak šlo je za nekako, bi jaz rekla, neko sozvočje, ne? Med tako imenovanimi bolnimi in tako imenovanimi normalnimi, ki so skupaj proslavljali drugačnost, sodelovanje in pa spoštljiv odnos drug do drugega. Luka Agraš, kar nekajkrat smo se med ogledom dokumentarnega filma vsi skupaj od srca nasmejali. Se vam je tudi vam zdel, da je uspelo režiserjem na topu dostojanstven način vstopiti v svet teh ljudi? Ja, absolutno. Absolutno. Mislim,
Tak, mene so se zelo dotaknili ti portreti, no, ne, kot, kot jih je naredil. Mi smo se Saro malo pogovarjali po filmu, koliko neusiljivo je samo posnel osebo z njenim miselnim tokom, s tem, kar je bila pripravljena deliti. Tudi koliko so se bili pripravljeni pred kamero razkriti. Res zelo lepo, no, tudi mogoče ganljivo na kak trenutek. No. Nekateri so veliko govorili, stopali v to interakcijo, spet drugi so pa opazovali od daleč in ustvarjali. Tako, in oboje je ok. Pokomentiral bi sam tole, ko si omenila diamant, ne, Adamant. Jaz sem tudi zasledil to, da v grški mitologiji, oziroma v antični mitologiji ne bi bilo to, ne, pomen diamant. In bi se sam navezil z eno lepo metaforo iz, jaz sem jo zasledil nekje v psihoterapiji, no, da diamanti nastajajo pod ogromnimi pritiski, ne, in zelo težko jih je najditi. Ne. In ljudje, ki so bili portretirani tukaj v tem filmu, ne, mislim, da zelo oprizarjajo to, ne, v kakšno stanje te lahko ti pritiski privedejo. Hkrati pa mislim, da par teh portretov že tudi malo nakazuje, kje se ti diamanti svetlikajo. Ustvarjalnosti smo videli veliko, ne? Ja. In tudi razmisleka, da je mogoče včasih ustvarjalnost ni dovolj, da si želijo ali pogovarjati, ali pa zdravil. Pa bomo o tem še govorili. Sara, dober večer še enkrat. Pa kar podobno vprašam, kater del se je pa mogoče vas najbolj dotaknil tega dokumentarnega filma? Najbolj po mojem to, da so bili vsi ljudje pač prikazani in tisti, ki so se veliko pogovarjali in tisti, ki so bili bolj introvertirani, se mi zdi, da je pač tako kot si ti Luka rekel, kakor sva se pogovarjala, je bilo meni všeč, da ni bilo tako amerikanizirano, no? Da ni bilo tako dramatično prikazano ali pa narejeno vse skupaj, no? Uh-huh. Meni je bilo to všeč in v bistvu sem dobila ena par asociacij na to, kako imamo stvari v naši terapevtski skupnosti. In se me je to dotaknilo, da še obstajajo take stvari druge po svetu. Ste prepoznali to delovanje, ki je v filmu? Ja, sem. Kje je najbolj? Pri teh financah, zato ker se učimo delati z denarjem, pa pri... Na koncu, ko je ta ženska govorila o tem, kje ni bila slišana, mislim, da se mi polučimo izraziti sebe in to, ko nas nekaj zmoti, da nismo slišani, pač to izražanje samih sebe, no. Mi zdi, da se tega najbolj učimo. Koliko časa ste že vi uporabnica projekta Človek? Nam poveste kaj o svoji zgodbi? Jaz sem 17 mesecev v programu, zdaj bom 17 mesecev, 25. januarja, ja. Tako da, v moji zgodbi. Ja, jaz sem kar hiter sem začela v bistvu z drogami, pri 15-ih, 14-ih letih. In na začetku pač valjda mi je bilo zabavno, mi je bilo nekaj, kar me je navduševali in v bistvu me od nekdaj vlekli to, da bi malo preizkušala svoje meje, pa malo šla v tiste mačen del sveta, me je vedno vlekel ta del, ne. In potem tudi sem, tudi po mojem nisem imela nekih osnov iz družine postavljenih in posledično sem pač zapadla v slabo družbo, torej kadilco travo, pila alkohol, imala kokain in ostale trde droge, ne. In jaz sem pol v bistvu v času korone sem jaz svoj zlom doživela, zaradi tega, ker takrat sem pač bila sem doma, hodila sem sicer na faks, a ja, stara sem 23 let, tako da vete, da pač da me faks še čaka in takrat sem prvič probala s faksom, pa smo ga imeli doma, ne. Uh-huh. In tisto je bilo zame porazno, ker pač od doma sama se učiti neke stvari, ki mi sploh niso bile jasne.
To je bilo meni grozno. Ste rabili družbo, ljudi ja, okoli? Uh-huh. Sem rabila ljudi okoli sebe in takrat sem, kakor sem rekla, doživela nek zlom, ker sem bila osamljena in sem se zatekala v droge. In na koncu pač mi šola sploh ni bila več pomembna, so bile samo še droge. Jaz sem bila odvisna od benzodiazepinov, pa od stimulantov, tudi od alkohola. V bistvu teh research kemikalij, research drog, ki jih zdaj po spletu prodajajo. In, ja. Mogoče samo še pod vprašanje, kaj je bil ključni trenutek, ki vam je rekel, Sara, nekaj moram narediti, poiskati moram pomoč. Se spomnite tega? Ključen trenutek. Po mojem jih je bilo več, no. Uh-huh. Mislim, da sem imela več takih ključnih trenutkov, pa več takih, v angleščini se temu reče wake up call. Budnic. Budnic, ja, budnic, tako. In mislim, da sem jih kar več rabila, da sem se začela zavedati, da okay, to mogoče nekaj ni, kar si jaz želim zase, ne. Uh-huh. Vas bom še vprašala, kako deluje to in kako poteka delo v takšnem centru, kako se osamosvajate, omenili ste že denar. Profesorica Švab, januarja leta 2022 so imeli na Damonu 200 uporabnikov, gre za dnevno bolnišnico in terapevtski center. Linda Deciter, klinična psihologinja, ki je tudi sodelovala pri filmu, pravi, da skušajo nekako oživiti to, da so ljudje tam prostovoljno, da si želijo biti, hkrati pa tudi, da dejavno prispevajo k svojem zdravljenju in da si pri tem pomagajo. Kakšno je pravzaprav o tem tudi, ne, govorijo to razmerje med institucionalizacijo zdravljenja in pa skupnostnim zdravljenjem? Zdaj ni več vprašanje, mislim, da eno ali drugo, ampak kako zdaj uravnati oboje? Zdaj, to občutljivo ravnovesje med tem, koliko je potrebno nekih institucionalnih postelj in koliko je treba skupnostnih, gre seveda, najprej moram zelo jasno reči, ne, da pretežno bi morala biti obravnava ljudi z duševnimi motnjami in ljudi, ki okrevajo po duševnih motnjah zunaj institucij, da so institucija slaba, vsaj dolgotrajno gledano slaba izbira za kogarkoli izmed nas ali pa ljudi, ki imajo težave v duševnem zdravju, ker ima vsaj dolgotrajno bivanje v njih, kar hude posledice za funkcioniranje. Ljudje vse slabše seveda delujejo v nekih zelo varovanih okoljih. Vendar pa seveda ima tudi institucija svoje mesto v nekih akutnih stanjih. Tisti gospod, če se spomnite v filmu, je zelo jasno rekel, veš, zdravila so prva, treba se je vendarle zrihtati, pol se bomo šele pogovarjali. Brez njih zadeva, bi se vrgol rekel. Ni čisto enostavna, brez pa je seveda, da se veliko večino duševnih moten, da jo je mogoče tudi za zdravili in za drugimi pristopi obvladovati v skupnosti. In da je to, jaz rekla, to ravnovesje med institucionalnimi in neinstitucionalnimi oblikami obravnave pri nas še vedno postavljeno na glavo. Ne? Velika večina obravnav bi morala biti v bližini ljudi, ki pomoč potrebujejo, ne pa v institucijah, kjer se velika večina ljudi slabo počutno, če poenostavim. Ne? Torej, malo kdo, ne, izmed nas bi si želel prebiti več časa, kakšen mesec ali pa več časa, posebej še več časa v psihiatrični bolnici ali pa posebej v socialnem zavodu. Skratka, to so oblike obravnave, ki ne sodijo največ v sodoben način, čeprav so seveda v nekih omejenih obsegih kratkotrajno smiselne. Tako da ja, jaz mislim, da smo še na poti, ne, k deinstitucionalizaciji in k zmanjšanju institucionalnih obravnav, ampak vendarle. Da je ta dnevna bolnica ali pa ta dnevni center, ki je bil prikazan v filmu, je tako nekako bi neka oblika bolj podoben dnevnemu centru kot dnevni bolnici. Mhm. Torej, mi smo, veš, gre za neko samo, torej neko skupino ljudi, ki so si zelo pomagali med sabo tudi. Ne? Torej, te njihove medsebojne interakcije so čudovito prikazane. Ne? Da je to njihovo, veš, to zrcaljenje tega, ne, kako lahko človek, ki je
preživel tako strašno trpljenje, kot veš, o njem prepodujajo. Ne? Kako lahko taki ljudje pomagajo drug drugomu veliko bolj, kot jim lahko pomagajo strokovnjaki, pa vsaj na veliko področjih, veliko bolj, kot jim lahko, je strašno pomembno sporočilo tega filma. Torej, medsebojna pomoč, ne? Opora pri tem, da lahko ljudje izrazijo svoje stiske s svojimi besedami, da seveda lahko, lahko si na svoj način pomagajo k svojemu okrevanju, je seveda ključno tudi pri tem, kako bomo organizirali skrb za to skupino pri nas in koliko hitro bo prišlo do nekih bolj bistvenih reform, kot se dogajajo danes. Luka Agreš, prikimali ste? Bi kaj dodali konkretno na to misel profesorice Švab? Razen, da se strinjate, očitno. Ja, podpisal bi se pod to. Ko sva se pred časom pogovarjala o ljudeh z duševnimi, z osebnostnimi motnjami, ste dejali, da so kot nekakšen otok, ki se ne zaveda, da so okoli njega ljudje, ki prihajajo s čolni, da mu pomagajo. Bi morali te čolne zamenjati za ladjo? Bi bilo to še bolj učinkovito? Ste na to pomislili, glede na to, da smo danes tudi pluli? Mi dva smo se pogovarjala o osebnostnih motnjah. Ne? In zdaj to v tale kontekst postaviti se mi je kar malo problem. Zdaj, koliko bi to metaforo predrugačil, da bi nekot men pasala v moj sistem. Ampak tak se mi zdi, no, da je tukaj prikazan en primer, kjer so ti čovni že, no, več primerov v filmu je prikazanih, kjer so ti čovni že prišli, kjer so pustili ljudi do sebe, kjer so se odprli, kjer so se začeli izražati, ne, kjer se jim je tudi začeli vračati nazaj dostojanstvo, ne, katerega so bili oropani tekom teh težkih trenutkov, ki so jih doživljali v življenju. Zdaj, na kak način s čovni pride zram, na kak način, ne, ko si prej vprašala Saro, kaj je bil tis wake-up call, ne, tukaj je pa zdaj zelo odvisno od človeka do človeka, kaj on doživlja, kakšne intervence poznamo, ali je to čovna, ali je to ladja. Ne, zgodbe so različne, ne? Zgodbe so različne, ne? Mislim pa, da je prav pristop to, da ko gremo v stik s človekom in če imamo občutek, da nekaj ni v redu na drugi strani, da izrazimo svojo skrb, ne? Da probamo motivirati za kak pogovor s strokovnjakom, pa ne, in še kdo drug oceni, ne? Če je to nekaj, kar bi bilo smiselno pogledati tudi iz kakega druga zornega kota. Ne? V skrajni fazi, ne, ko je pa tudi so nekateri v filmu opisovali, gre pa tukaj, ne, je pa rešilni čovn v smislu prisilne hospitalizacije, ne, kadar res v skrajni fazi, ko nekdo res ogroža svoje življenje ali pa življenje koga druga. In ko pride ta medikamentozna terapija, psihiatrična obravnava, ta bolnišnični del, ko ste omenili, ne, tudi lepo opisujejo tukaj, ne, da to je potrebno in takrat lahko vidijo svoje ravnanje iz ene druge luči in se lahko odprejo za nek stik in za neko rehabilitacijo. Ko ni tiste duševne kome, o kateri je govoril, ne, oziroma kako je stanje opisal. Ves čas smo prežeti tudi z umetnostjo, že začne se pravzaprav skladbo Human Bomb, zasedbe Telefon, pravzaprav kar simbolično in pravzaprav odličen nastop, ne, zelo veliko talenta prikažejo vsi sodelujoči, se lahko strinjamo. Sara, imate vi kakšen konjiček umetniški, ki vam mogoče pomaga kdaj, da malce usmerite svoje misli, energijo, vas prosti? Ja, drugače rišem, bolj rada plešem, pa pojem. Sam se mi zdi, da v času zdravljenja niti nimam toliko časa, ali pa si jaz ne vzajem toliko časa za to. Drugače, zadnje čase me še najbolj sprošča, pa me nekako pripravi za naslednji dan meditacija. Tako da jaz iz meditacijo veliko pomagam. In ja, ples pa petje pa itak pride sproti. No. Mislim, da
da rada, rada tudi tako zapojem, kaj usput in kot sem rekla, na samem zdravljenju drugače je sem trenutno veliko bolj usmerjena v to, da neko svojo preteklost predelujem, svoje čustva spoznavam, svoje želje, svoje potrebe, svoje meje in to vse mi je ful novo, plus to, da sem pač trenutno v tej fazi, kjer sem, kako se reče, ko si mlad, ampak si še pač greš v odraslost. No, v tej fazi sem trenutno in se nekako učim biti odrasla, odgovorna oseba, tako da mi je ful novo. Finance ful ste novo. Že omenili, ne? Kaj ja. Še spada sem, recimo? Kaj še spada sem? Finance, ja to, ne vem, urejanje urejanje tega zavarovanja, zdravstvenega zavarovanja, na primer, ne? To je ena taka stvar, s katero sem se tle prvič srečala, pa prijavit sem se morala na zavodu za zaposlovanje, to mi tudi prej ni bilo znano. Tam si plačujem s temlem z denarno socialno pomočjo program in tudi to mi je bilo nekaj čist novega, da se moram jaz zdaj s CSD-jem meniti, pa nekako imeti stik s takimi inštitucijami, ustanovami, ki jih pač prej sploh nisem rabila, se niti nisem zanimala za nje, ne. Plačevanje položnic, da si sama plačujem položnice. In to so čist neke take praktične zadeve, ne. Pa je pa tudi postavljanje meja, pa nekako, kot sem že prej rekla, izražanje same sebe. To so pa tiste zadeve, ki se mi zdi, da jih moram sama pri sebi začutiti, zato da lahko pol tudi nekaj s tem naredim. Ne. Tisto, kar se tiče plačevanja položnic, to je nek postopek in mi lahko nekdo drug pove, kako se to naredi in bom to naredila in bo ok. Ne. Pri postavljanju meja pa čustvovanje tukaj pa je veliko bolj od mene odvisno od tega, kaj jaz mislim, da je dobro zase, kaj si jaz želim in je težje. Je izzivno. Veliko odgovornosti, ne? Ja. Ki jih je mora človek nositi do sveta in do sebe. Vam pri tem kaj pomaga ta skupina ljudi, s katerimi delite svoje izkušnje, ki imajo podobne izkušnje kot vi? Ja, meni to ful pomaga. Tudi zaradi tega, ker smo si različni med sabo. Mi si med sabo pravimo so uporabniki, torej jaz sem uporabnica projekta Človek, ne? In moji so uporabniki meni pomagajo na različnih področjih. Eni, na primer, mi pomagajo pri tem organizacijskem področju, tako da imajo več izkušenj s tem kot jaz in mi bolj svetujejo, kaj bi bilo fajn narediti v tem primeru, ne, ker, ne vem, moram CSD klicati, pa se nekaj izmeniti, pa je kakaj zagata in mi pač malo svetujejo in poslušam in mi pri tem pomagajo, drugi mi pa spet pomagajo pri kakih čustvenih stiskah, ko mi je težko, da se lahko z nekom pomenim, da mi nekdo prisluhne, ker prej tega nisem bila vajena. Ne. Prej sem bila sama in nisem bila vajena sploh govoriti o tem, da me karkoli muči, ker je to pač stigmatiziran. Ne. Odlična istočnica, tale stigma, ki ste jo omenili, pa vas bom še vprašala, v filmu smo slišali, ne? Potem dam seveda vprašanje tudi vam, spoštovani in spoštovani, ljudje nas vedno čudno gledajo, profesorica Švab je rekel eden od uporabnikov Adamonta, ne? To zavedanje, mi, oni čudno nas gledajo, včasih jim je strah, nelagodno, tudi zaključek, pravzaprav dokumentarca je silno povedan, ne? Pride zima na seno in uporabnica reče, jaz bi rada prevzela vodenje te skupine, rada bi, da mi še bolj zaupate, ne? Da se ne ustrašite in ne postavljate teh meja, ki še vedno jih. Torej, da se vrnem v vprašanju, kako je s tem konceptom stigme in kako ga preseči? Izvrstno vprašanje. Zdaj, mogoče bi najprej rekla, tako da tisto, kar demonstrira ta film in kar je, se meni zdi fantastično, je to, da govori o mehkih stvarih. Ne.
To, kar je Sara malo prej omenila, torej ključno v življenju, tis gospod Kašiva pa reče, se to ni moj posel, ne, pa tisto, tisti kovanci, pa zlaganje, pa drobne drobnarije, ne, iz katere je dejansko sestavljeno naše življenje, če ga iskreno pogledamo, ne, je seveda velika večina našega časa povezanega s tem, da poskrbimo zase, da poskrbimo za majhne stvari zase in za ljudi okrog sebe in te majhne stvari nam dajo identiteto, samozavest in pa občutek, da upravljamo s svojim življenjem. Zato je to ključno, ne, to, kar ti praviš, ne, da je treba iti, a veš, na center socialno delo urediti nekaj stvari, se pogovoriti, se obleči, se urediti vsak dan. To so zelo pomembne stvari v življenju, za katere, o katerih zelo malo krat govorimo in preko teh procesov, ne, se seveda krepi samozavest, ki je edina samozavest in povezanost, ki je edina obramba pred stigmo in diskriminacijo. Torej, če lahko jaz uporabim, zaupam vase, ne? In če zaupam v ljudi, ki so mi podobni, potem se lahko skupaj postavimo proti stigmi in diskriminaciji in preko teh drobnih učenja, veščin, kar delajo moji kolegi v dnevnih centrih, Altra, Ozara, tudi Omra v novem obdobju po različnih drugih okoljih v Šentu, v zaposlitvenih programih, kjer preko teh drobnih procesov se krepi identiteta, samozavest in povezanost in še enkrat samo povezano delovanje uporabnikov je lahko pravi odgovor na stigmo, torej treba uporabiti protest, izobraževanje, in pa seveda najbolj pomaga to, kar je Sara naredila danes, neka lastna, poštena izpoved o tem, kako pa to, kar so delali na Damontu o moji resničnosti. Uh-huh. Vendarle, Luka Agreš, imamo tudi kot družba, še sem prepričana, kar nekaj izzivov, ne? Recimo opismenjevanje, o različnih motnjah, kar počne Omra, je pomembno, čim več znanja, tudi ogled ne na zadnje verjetno takšnega filma odpre nekaj misli za posameznika. Ja, se pravi, to je še vedno na vprašanje, na kak način presegati stigmo. Stigmo, ja. Ne, ja, absolutno. Ne. Se mi zdi tak, jaz se razmišljam, to je en tak pristop od vzgora in navzdol preko družbe. Ne. In tukaj je definitivno informiranje, opismenjevanje, ne. Z Omro svoj delček predstavljamo tukaj, ko, ne, z vsemi javnimi dogodki, ki jih počnemo, z raznimi delavnicami, izobraževalnimi, z vsebinami, ki jih imamo na spletni strani, ki so dostopne vsem. Ja, in nepoznavanje definitivno krepi stigmo. Ne. Sem prepričan, da če bi ljudje se zavedali, ne, kakšne duševne težave obstajajo, če bi jih znali prepoznati, če bi vedeli, da je to, da je večina teh težav mogoče preiti, ne, pozdraviti, ne, če lahko rečemo tako. Sem prepričan, da bi bilo več dialoga o tem, da bi bilo več ram v družbi, na katere bi se lahko uprli, ne, da bi bilo več wake-up callov. Ne. Tako da to je ta od zgoraj na vzdol pristop. Ne. Mislim pa, da najmočnejši pristop je pa ta od spodaj na vzgor, to je pa Sara, predstavnica tega danes, ne, in tudi moje veliko priznanje za pogum Sara. Ne. Mislim, da to pa nobeno izobraževanje ne more dati toliko kot en človek, ki je doživel stigmo in reče, tukaj sem, težave imam in soočam se z njimi. Ne. To je pa mislim, da tist občemer lahko ogromno ljudi zaresonira in se začne mogoče spraševati tudi vse. Mm-hmm. Profesorica Švar. Sem še to rekla, da Sara je rekla, tudi ne sem to, težave imam tukaj, sem, ampak sem v redu. Ne? Mm-hmm. Veš, jaz sem okej, okay, sem, a veš, tako da neko tako sporočilo samozavesti, ne, je pomembno pri tej delovanju. Jaz bi samo opozorila na to opismenjevanje, no, da seveda zdaj imamo množice ljudi, ne, ki se samo diagnosticirajo v tem prostoru, ne, veš, si sami postavljajo diagnoze borderline, osebnostna motnja, pa ne vem kaj še vse. In seveda zdaj prve obsežnejše raziskave na populaciji kažejo, ne, da, veš, da ima to vendarle končno nekaj lahko tudi slabe posledice.
In da, da za Maje, ne, veš, mi smo človeška bitja, so mavrica vseh mogočih lastnosti, ne, in seveda je to diagnoza, ne, kar koli že je, ne, se je pravzaprav tako droben del naše identitete, da je treba res razmisliti, ne, veš, koliko pozornosti usmerjamo na ne, kar se stigme tiče, no, če govorim. Ja, s tem lahko zločamo še večjo stigmo. Ja. Je treba predstavnike ljudi s težavami o duševnem zdravju, profesorica Švab, še aktivneje vključiti tudi v kakšne mislim, delovne skupine? Edina pot, torej, kaj ne rečem, po mednarodnih konvencijah, glede na znanje in na vse, kar vemo, no, tudi za sodelavci v skupnosti, je pravica, bi moralo biti v vsaki delovni skupini, ki se osnuje na področju duševnega zdravja, bi morali biti tudi predstavniki uporabnikov in njihovih svojcev. Govorimo o nacionalnih telesih, o znanstvenih telesih, o izobraževalnih, ne, organih. Torej mislim, da nobene odločitve, ne, tudi na področju razvoja stroke v tem prostoru ne bi smelo biti brez glasu uporabnikov in mislim, da je to najpomembnejše sporočilo tega filma, da je, seveda, in to je tudi ta njegov revolucionarni prispevek. Res upozarjam na to, da je to ključen element pri kakršnikoli reformi. Mm-hmm. Sara, ko poveste takole ljudem, dobro danes pred auditorijem, ampak tudi bližnjim, sem uporabnica projekta Človek, na kakšne odzive naletite? Jaz sem do zdaj naletela na v redu odzive, iskreno. Se mi zdi, da ta strah, ki sem ga imela pred tem, da povem ljudem, da pač sem na zdravljenju odvisnosti, je bil predvsem v moji glavi. Saj sem prepričana, da so tudi ljudje, ki jim bom to enkrat rekla, da sem pač zdravljena odvisnica in si bojo mislili, oh fuck, veš stran od njene, bojo prestrašili. Tudi to verjamem, da se bo zgodil, pač upam, da ne, ampak čist možno je, da se bo, ne. In sem rada realna pri tem, zato to govorim, ne. Ampak jaz sem do zdaj imela kar srečo in sem naletela na tako presenetljivo dobre odzive. Pač ljudje so nekako, so malo presenečeni sicer, njim bilo točno jasno, za kaj se gre, ampak ja, nisem doživela toliko stigme strani človeka na drugi strani, kot sem jo strani same sebe. Mm. Tako da jaz čutim, da je največ stigme v meni do same sebe. Ne? Mm-hmm. Rekli ste, realna sem, tudi tam smo videli in nažalost nimamo čarobne palice, s katero bi samo zamahnili in bi bilo vse lažje. Gotovo si realno postavljate tudi neke cilje, zdaj ste rekli, stari ste 23 let, sem na prehodu v to odraslo dobo, 17 mesecev vključena v projekt Človek. Kakšne cilje imate, kaj si želite? Kaj je zdaj ta realni cilj naslednji, recimo, ki ste si ga postavili? Ja, naslednji tak cilj zame je, da grem na faks, da bom šla na biopsihologijo v Koper, tako da hočem iti študirati, se izobraziti in pol delati nekaj, kar mi bo ok. Nekaj občemer bom čutila, da lahko pomagam, nekaj občemer bom čutila, da nekako izpolnjujem svoje poslanstvo na tem svetu. In trenutno je to nek tak moj dolgoročen cilj, no. Pol naprej pa ne vem točno, ampak nazaj pa nočem iti, no. Vas je kdaj strah tega? Ja, me je. Uh-huh. Me je, ker se mi zdi, da je zelo tanka meja pri tem, koliko sem jaz iskrena samo do sebe, ker meni se zdi, da iskrenost pri odvisnosti je ful pomembna, ko nas tudi tam učijo v terapevtski skupnosti in jaz sama pri sebi sem opazila, da je to nekaj ključnega za zdravljenje in mi zdi, da je tanka meja med tem, ko
pač se malo zlažem, pa medtem, ko grem nazaj v droge. In mene to rešuje, no, da sem iskrena v prvi vrsti sama do sebe. Ali pa jaz sem itak tudi lažje iskrena do drugih. Ne. Uh-huh. Tako da, me pa je strah. Ja. Mnogo strahov ima vsak med nami, ampak zdaj upam, da brez strahu dvignete roko in vprašate kaj. Tamle v zadju je ena, pride mikrofon do vas, da vas bomo slišali in potem... Dobar večer. Dobar večer. Moje ime je Milan Stojnič. V bistvu sem tudi uporabnik Šenta. Pa lahko rečem, da oseba z večjimi izkušnjami od rojstva naprej. V bistvu me zanima, imam vprašanje za dr. Švabovo. Se nam zdi, da poplavi oziroma lahko rečemo kar epidemiji teh popularnih, tako imenovano, duševnih težav, kakor so, ne vem, depresija pa bipolarne motnje, ki se kar odenkrat pojavljajo pri vseh naših zvezdnikih in se mi zdi, da so se nekako destigmatizirali, da so nekako več v ospredju, kakor take druge duševne težave. In se mi zdi, da so druge nekako zgubile na vrednosti oziroma se vse premalo govori o njih. Ja? Kjere so zgubile na vrednosti, Milan, katere so zgubile na vrednosti po vašem? Če bi lahko sam dokončal ja, so svojo misel. Recimo take, ki so tukaj predstavljene v filmu, a ne? Ker v bistvu to je še zmer nekako sramotno, medtem, ki pa, ne vem, depresija je pa zadnje čase blazno popularna. Tako smo naredili iz tega neko trend, ne? Toč, to se splača. Torej, destigmatizacija ali pa konec diskriminacije, ali pa zmanjšanje diskriminacije bomo opisovali takrat, kadar se bo spremenil odnos do tistih, ki najbolj trpijo, ki imajo hude, ponavljajoče se duševne motnje in ki, recimo, do dementnih, do odvisnih ne, od alkohola. Ne. To so tiste skupine, ki se jih najgloblje stigmatizira, pa tudi seveda shizofrenijo, ljudi shizofrenijo in podobno. V glavnem, ja, tisto, kjer se izkaže, koliko zares ne, smo pristopili ali pa koliko zares smo spremenili odnos do tega in odnos do najhuje prizadetih in tistih, ki slabo funkcionirajo, ne, ki ne morejo prispevati v družbeni budžet. Ne. Kaj ti v popularni kulturi imamo kar nekaj dokazov za to, da se to ne nazadnje tudi dobro lahko unovči. Prodaja, opismenjevanje in vse tako, pisanje tako, o težavah. Tako. Še kakšno vprašanje? Kakšen preblisk? Kako ste videli film? Kaj vas je nagovorilo? Imate mogoče kakšno vprašanje za profesorico Švab, Luko Agreža oziroma Saro? Vsi so zelo iskreno in toplo nadaljevali nekako to zgodbo, ki smo si jo ogledali nocoj. Dobar večer. Dobro večer, Merima Sarajlija. Jaz sem sestra pač odvisnika od alkohola, ki trenutno ne pije. Zgodilo pa se je pač v času korone, da je moj brat začel zopet piti. In prvo, kar sem videla v filmu, da se je pač snimal v času korone in me še danes zelo boli, kako zelo smo pogrnali v Sloveniji do teh ranljivih skupin. Namreč takrat je moj brat rabil pomoč in mislim, da smo iskali in odpirali številna vrata, ki so bila trdno zapahnena in zaprta za te ljudi. Gospa je tudi rekla, da imamo številne centre. Jaz moram reči, da jih toliko ne poznam, ampak ko pa kdaj kdo potrebuje pomoč, ni tako preprosto najti. Nekaj malega se ukvarjam tudi z integracijo otrok, ki so mogoče malce drugačni. Težko bi jim rekla, da imajo kako diagnozo, ker diagnoze postavljajo zdravniki. Te pomoči za takšne ranljive skupine se mi zdi, da manjka v Sloveniji. Zanima pa me in bi vprašala, kako je zdaj po koroni, ali so se ta vrata odprla. Pa še eno vprašanje imam, zakaj se nekatere skupine
za ranljive ljudi silijo v cerkve, namreč nekateri tja nočijo potem vstopati. Kle vidimo, da je lepo okolje na ladji, na reki, kjer je neutralno, pri nas pa prevzemajo zadeve neke institucije. Ne, če se gremo deinstitucionalizacijo, je treba tudi take stvari postaviti izven ustanov cerkva. Hvala. Hvala. Kje bomo začeli mogoče najprej pri koroni. Videli smo, ne, tudi kot je povedala gospa, film je bo snet v tem času, tudi o tem se pogovarjajo. Jaz nisem videla, sem v celotnem filmu, mogoče me boste popravili, en mobilni telefon, ne vem, ali jih lahko uporabljajo tam ali ne, ali je to kakšno določilo. Torej, ta skupnost je res formirala, skupnost, ki je takrat omankala v mnogo čem. Kako gledate na to, kako se pozna zdaj tole obdobje, profesorica Švab? Zdaj, to, kar se je dogajalo v času korone, je bila katastrofa. Ne? Torej, vse službe so zaprle svoje vrata, to je treba jasno povedati. In seveda, prije do pomoči je bilo neskončno težko. Tisto, kar se je zanimivo, kar se je obdržalo, so se obdržale take skupnosti. Dnevni oddelki nekaterih nevladnih organizacij so delovali. Delovali so nekateri centri za duševno zdravje, pa ne čisto vsi v skupnosti. Predvsem so se pa ohranile samo pomočne mreže, torej ljudje so si pomagali med sabo. To je v tem času edino, kar je dokazano funkcioniralo. Tako da ja, te lahko samo pritrdim, da se je takrat izkazalo, da pravzaprav na kako trhlih temeljih je ta naša organizacija zdravstvenega in tudi socialnega varstva, ne, kater, veš, da je taka epidemija lahko odpihne. No, ampak mogoče smo se nekaj od tega naučili, pa bo drugič kaj boljše. Zdaj, drugo vprašanje je bilo, kako je bilo drugo vprašanje? Kje so te centri, če so v posvetnih, prosvetnih ustanovah? Ja. Kako pomembno je to okolje, kamor mogoče kdo ne bi želel vstopiti, zaradi tega, ker je to cerkev ali pa kakšna druga institucija, ki mu ni povšeči? Zdaj, kar se tiče duševnega zdravja, ne, se mi zdi, da je treba vendarle prepoznati, ne, da je seveda v tej državi ena dosti široka mreža že obstoječih služb, ki niti ni vezana samo na katoliške ali pa krščanske ustanove, ki je daljši od tega. Mi imamo zdaj mrežo centrov za duševno zdravje, imamo mrežo nevladnih organizacij z rehabilitacijskimi službami, zaposlitvenimi centri, dnevnimi centri, stanovanskimi skupinami in drugimi. Imamo mrežo centrov za duševno zdravje, ki so zdravstvene organizacije v zdravstvenih domovih in pokrivajo oziroma omogočajo dostop med njimi. So številni klubi, torej jaz nimam tega občutka, da bi bila pomoč vezana samo na posamične institucionalne okvire, čeprav mogoče česa ne vem, no, ampak ne. Luka, vaše izkušnje mogoče še nakratko, če pokomentirate s tem obdobjem koronavirusa, recimo pri projektu Človek ali pa pri vašem terapevtskem delu? Ja, ta korona je res pretresla cel sistem. Ne? Res, po eni strani so se stiske povečale in po drugi strani so se zapirala vrata, ne, kar ste izpostavili. Jaz vem, da takrat, ne, seveda pri nas je bilo isto in ker naenkrat je nastalo ogromno problemov. Ne? Pri nas uporabniki bivajo v terapevtskih skupnostih, ki so se naenkrat zaprle, niso smeli več ven hoditi razen na najbolj nujne izhode. Ne? Niso imeli več stikov s svojimi svojci. Delavci smo hodili okrog skozi z maskami, en čas so jih tudi uporabniki imeli smo cone izolacije, sploh nekateri stika niso mogli imeti, pa to koliko časa, kdo s kom. Celo skafandre so sodelavci nosili na obdobje. Res smo bili tudi mi preplavljeni z nekimi novimi problemi, izzivi, o katerih nismo nikoli niti v sanjah razmišljali. Ne. In vas slišim o tem. Ne. In to je velika rak rana, ki se je pokazala. Ne. Tudi sistem ni bil pripravljen na to, ne, da v takih situacijah poskrbi za tiste, ki so mogoče še najbolj ranljivi in so takrat še toliko bolj ranjeni. Uh-huh.
Gospa je povedala izkušnjo kot sorodnica, kot družina. Družina je tudi veliko krat omenjena tukaj v dokumentarnem filmu, ne? Z dobrimi ali pa z malce slabšimi izkušnjami podpore. Sara, vi ste tudi povedali, kakšna je bila vaša, kaj pa zdaj? Po 17 mesecih se vaši odnosi bližnji kaj izboljšali z ljudmi okoli vas? Ja, meni se zdi, da so vse. Da pogovor in z očetom in z mamo in pač z vsemi, ki so mi blizu, mi je ful pomagano. Po mojem, men in njim. Tako da odnos je itak 50-50, ne. Ne morem sam jaz nekaj dramatičnega, ekstremnega narediti, da bo ta odnos kar naenkrat v redu, pa da bo funkcioniral, pa da sem 100% razumela z očetom ali pa z mamo, sem pač lahko nekaj uložim malo po pomalo in mislim, da vse jaz čutim tudi na drugi strani podporo pri tem in meni to ogromno pomeni, no. Te odnosi, ki so se na ta način. Če bi zdaj le srečali 15-letno ali pa 17-letno Saro, kaj bi rekli? Da se pogovari, Sara, pogovari se, bodi iskrena, pa ne ostaji sama s tem, kar čutiš. To bi si rekla. Pravzaprav je to dober nasvet, ki ste nam ga dali zdaj vsem, ne? Ja. O katerem lahko razmišljamo ta večer in v dnevih, ki sledijo, kako komuniciramo, na kakšen način s sabo in svetom in kaj vse to odpira za vse ljudi, za celo Mavrico, kot ste rekli, ne, profesorica Švab, s takšnimi drugačnimi izzivi, ki se soočamo za nas in za družbo. Draga druščina, pogovarjajte se, bodite iskreni in razmišljajte o filmu. Najlepša hvala vsem trem sogovornikom. Mislim, da si zaslužijo aplavz. In jaz mislim, da bomo še kakšno minutko postali, pa še kaj komunicirali in seveda se lahko pridružite tudi vi še s kakšnim vprašanjem ali prebliskom, čisto tako, pa lep večer.